bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne s sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. En lep dober dan želimo vsem skupaj. Danes govorimo v naši oddaji o mrtvih zobeh. Ste vedeli, da pri nas letno izpulijo kar več kot 200 tisoč zob? No, in tokrat sta z nami v oddaji dr. Sebastian Perko in dr. Marko Perkopec. Pozdravljena. Takole, torej govorimo o mrtvih zobeh. Kaj to pravzaprav sploh je? Mrtev zob je zob, tako ga poimenuje splošna javnost, ki nima več zobnega živca, oziroma je ta zaradi najrazličnejših vzrokov odmrl. Takrat moramo zobozdravniki narediti poseben poseg, ki mu pravimo koreninsko zdravljenje oziroma strokovno endodontijo. V tem primeru odstranimo odmrt živec, sčistimo koreninski prostor, se pravi kanal v sami korenini, in ga ustrezno napolnimo. In takemu zobu lahko rečemo tudi mrtev zob. Mrtev zob. Torej, mrtvi zobje morajo ven? Torej mrtvi zobje so stvar debate oziroma stvar presoje, ne, kako vplivajo na telo. Torej, tako kot smo govorili pri parodontalni bolezni, gre tudi tukaj za vnetni proces, torej proces, ki ga povzročajo kar precej agresivne bakterije, nekatere izmed njih so celo enake, torej tiste, ki so pri parodontalni bolezni in pri mrtvih zobeh, torej granulomih, ki pri tem nastanejo. Polemika je, ne, torej, kdaj mrtvi zobje ven ali kar ven kar takoj, oziroma kako se zdaj odločiti, kaj je tisto, kar je pravilno pri dotičnem človeku. Recimo, povemo lahko, da se že kot študenti na fakulteti učimo puliti zobe ljudem, ki so v kliničnem centru in grejo na kakšne večje operacije, presaditev organa, srčne operacije, menjava kolka, karkoli, ne, takrat pošljejo zdravniki, specialisti nam na pregled, torej so nam kot študentom poslali na pregled na fokuse, kot se reče, in če se ugotovi, da ima mrtve zobe, se te zobe odstrani. Ker dejansko so pravzaprav lahko težava pri razno raznih operacijah, posegih, zakaj? Zato, ker je, se pravi, vnetje, ki, torej granulom, ne, laično rečeno, drugače to pač širša diagnoza, je, ga povzročajo agresivne bakterije, telo je v stanju vnetja takrat, ne, in verjetno otežuje, ne? Otežuje celjenje, otežuje, lahko povzroča zavrnitev, ne, vem, da so opisani primeri, ko se je recimo na srčnih zaklopkah so se najdle rašče, torej neki plaki, ki so ga povzročale bakterije iz ust. Lahko pri pljučnici, a ne, tudi pri pljučnicah se lahko najdejo bakterije, za katere se vedo, običajno živijo v ustih, a ne, in cel ta sklop v bistvu vedno daje pod vprašaj, ali ta mrtev zob pri človeku obdržimo ali ne. Pa prepoznamo mrtev zob, mislim, nas to kako boli, ga vidimo, ga občutimo. Zdaj, večina mrtvih zob ne boli. Ne boli? Se pravi, zanimivo dejstvo. Zob z granulomom lahko, ali pa v 60% odkrijemo naključno. Torej, ne boli, ne? Ne, ni rečeno, da boli. Lahko poteka obolenje popolnoma asimptomatsko. Se pravi, da človek nima v večini časa nobenih težav, mogoče včasih malo kaj pocuka ali pa kaj podobnega, ampak lahko pa poteka popolnoma asimptomatsko. Na drugi strani pa imamo lahko burno sliko tega obolenja. Vse pa izvira iz tega, kako je to vnetje sestavljeno. Mi imamo na eni strani naš imunski sistem, ki se brani proti vdoru mikroorganizmov v našo notranjost. Ne? In zdaj imamo infekt v samem zobnem kanalu, takrat, ko pride do odmrtja živca, in ta infekt, te bakterije in bakterijski produkti hočejo prodreti naprej v našo kost. Se pravi, iz naše korenine v našo kost, in naš imunski sistem se proti temu brani, naredi tako imenovano bariero. In ko naša bariera zaradi najrazličnejših vzrokov popusti, ne? Lahko to rečemo takrat, ko nam pade imunski sistem. Ko ta bariera popusti, se infekt začne širiti.
širiti po kosti, se širi v mehka tkiva in takrat imamo lahko burno, včasih, v nekaterih skrajnih primerih, tudi življenjsko ogrožujoče klinično sliko in stanje. Kaj pa recimo to, ko boli zob, ne? Ko imamo recimo mogoče občutek, da je vnetje, mnogokrat slišimo, recimo ljudje mnogokrat pojamrajo, joj, pa sem si nekaj prehladil zobe, to imam nekaj prehlajeno, ne? Kako pa je s tem? Je to že znak recimo, da je to že alarm, da moramo nekaj ukrepati? To je tipičen stavek nekoga, ki ima nek granulom v telesu, ne? Že dalj časa običajno. Ne? Vedeti moramo, da ne, sej sem, če čist celo pot povzamemo, torej, ko nastane zobna gniloba, ne, bakterije počasi prodirajo v noter, ali imamo nek star amalgam, lahko tudi staro belo plombo v končni fazi, ne, bakterije spodaj prodirajo in pridejo v živec noter, ne. Potem grejo po zobnem živcu oziroma zobna pulpa, bolj pravilno potujejo po zobu, a ne, in ker zob ne more imunskega odziva narediti znotraj, ker imunski odziv zmeraj spremlja oteklina. Ne? Se lahko to zgodi še le, ko pride ali v zgornji čeljusti ven, ali pa zgoraj, a ne? Ali pa v spodnji spodaj. Ne? In takrat se pa sformira to, kar je Marko opisal, ta granulomski del. Ne? In to v 80% poteka prav brez težav, oziroma so težave lahko take. Smo šli v nedeljo na sprehod, je tam gor zelo pihalo. Je malo zapihalo, ne? Zdaj me dva dni me je malo cukalo, pa pa me spet pol leta ni, pa potem me je spet, ne? In to je izrazito, lahko izrazito kroničen potek. Ne? Torej, če lahko zdaj razčistim dejansko, pravzaprav kot samega pogostega tega prehlada dlesni, pravzaprav ni, je to pravzaprav znak za alarm, da gre za v bistvu granulom lahko, ne? Ja, ja. Ja, tako, ponavadi, torej? Ponavadi obolenje ob zobnih tkiv ne boli. Bolijo zobje. Ne? Se pravi, torej, boli, tako. Ko pridejo k vam pacijenti, ne? A jim potem zobe dejansko izpulite? Ali kako drugače zdravite? Kako se potem recimo ta mrtvi zob zdravi, sanira? Ja, da najprej naredimo seveda celoten pregled, da ugotovimo dejansko, kateri zob povzroča težave, pacijentu in se pravi poiskati diagnozo. Ne? In če ugotovimo obolenje zobnega živca, pristopimo k koreninskem zdravljenju oziroma strokovno endodontiji. Odstranimo neustrezno plombo oziroma zalivko in pristopimo k koreninskemu zdravljenju. Torej, odstranimo mrtvino iz zobnega kanala, ga ustrezno razširimo, dezinficiramo, in ustavimo ponavadi ustrezno zdravilo, ki pripomore k dezinfekciji koreninskega kanala. Seveda vse to izvedemo s pomočjo operativnega mikroskopa. Vemo, da dimenzije v zobu teh kanalčkov so izredno majhne in operativni mikroskop nam zelo olajša to delo in posledično je tudi uspešnost takega zdravljenja lahko višja. Potem pa v naslednji seji pa tak kanal ustrezno hermetično zapremo. V sodobni endodontiji se uporablja bioaktivne materiale, ki pospešijo celjenje tudi granulomov na koncu korenine, če so že prisotni, in pa ki lahko potem povrne zob vsaj približno tako zdravo stanje, kot je bil pred je bilo tako, obolenje. Ne? Tako. No, kako izgleda ta tehnologija oziroma oprema, pa smo preverili v ordinaciji ustne medicine. Kar poglejmo. Lounge oziroma dnevna soba, kjer smo naredili ambient tako, da se pacienti počutijo čim bolj domače in sproščeno. Vedno, ko sprejmemo novega pacienta, se radi pogovorimo v okolju, ki ni zastrašujoče oziroma ne spominja mogoče pretekle izkušnje pri zobozdravniku, zato ga sprejmemo v naši sobi za pogovore, tako da je to sigurno prostor, ki nam začrta temelje za prihodnji odnos z pacientom. To je prostor, kjer se pacienti usedejo in v miru lahko pogovorijo o prihodnjih terminih in načrtujejo oskrbo.
Idejna soba z namenom ima tako ime, torej tu se pogovarjamo z našimi gosti o prihodnjih potrebnih posegih, tu se z vsemi diagnostičnimi ugotovitvami vedno usedemo ter se z njimi pogovorimo o načrtu terapije, tako časovno, vsebinsko kot tudi finančno. Trenutno smo v laboratoriju, ki je nepogrešljiv del pri vseh kompleksnih oziroma multidisciplinarnih obravnavah pacijenta. V zobozdravstveni kliniki Ustna medicina v Ljubljani imamo 6 ordinacij z namenom, kajti vsaka služi določeni stopnji obravnave naših gostov. Nismo seveda pozabili tudi na naše najmlajše goste. Otroški kotiček je namenjen temu, da otrok oziroma mladi gosti doživijo celo izkušnjo zobozdravstva na prijeten in njim prirejen način. Tukaj se sprostijo, se lahko igrajo. Poudarili bi radi, da slikanje v današnjem času izgleda mnogo drugače, kot je to bilo včasih. Veliko ljudi je še vedno zaskrbljenih zaradi sevanja oziroma kakšno dozo sevanja rentgenskih žarkov pa bom prejel ob takšnem slikanju. Lahko jih pomirimo, da je ravno ta mašina tista, ki trenutno proizvaja najmanjšo mero sevanja. Torej, pozdravljeni ponovno nazaj v našem studiu. Tukaj sem in me zanima še, kolikšna je uspešnost zdravljenja mrtvih zob? Torej, statistika je, tam nekje 80% verjetnosti imamo, da se bo pri ustreznem koreninskem zdravljenju ta granulob zacelil. Mogoče bojo statistike stališča mikroskopske uporabe dale kakšen boljši rezultat. Čakamo pač, da kakšni članki pridejo ven. Pomembno je, mislim, zelo je odvisno tudi, ali je ta zob že bil enkrat v preteklosti zdravljen, pa ni bil pozdravljen uspešno, torej granulom še vedno ostaja ali se je kasneje pojavil. V bistvu delo ponovnega zdravljenja je bistveno bolj oteženo, kot če ti prvič pač dostopiš noter. Tisti ključni koraki, ki so pri endodontiji oziroma pri koreninskem zdravljenju oziroma pri pomočki, so operativni mikroskop. Brez operativnega mikroskopa se tega dela zobozdravstva ne da narediti ustrezno ali pa dovolj kvalitetno. Res je, da zelo malo zobozdravnikov uporablja te operativne mikroskope. Obstaja tudi veja specialistov, to so specialisti endodonti, ki jih v Sloveniji kar nekaj je, recimo. Vi dejansko ste eden izmed redkih v Sloveniji, ki uporabljate te mikroskope, je res? Ja, zdaj ne vem, koliko mikroskopov je bilo prodanih v Sloveniji, ampak definitivno to ni del standardne prakse. Ni pogosto, ne? Tako. Dočim specialisti vsi imajo mikroskope, mi smo kot splošno zobozdravstvo in tudi imamo mikroskope, tako da te zadeve skušamo delati po protokolu in seveda, da tej mrtvi zobje na koncu po neki taki resni presoji v bistvu lahko ostanejo v ustih. Schematsko bi si človek lahko predstavljal kanalček kot dimnik, torej neko ravno cev, ta kanalček, v katerem so bakterije, in da je to relativno enostavno pač čistiti in dezinficirati, vendar v realnosti ni tako. Kanali so skoraj nikoli niso okrogli, vedno so vsaj ovalni in pogosto se v zadnji tretjini poteka korenine tudi močno razvijajo, kar pomeni, da kljub temu, da mi centralni del lahko zelo dobro očistimo, v stranskih kanalčkih še vedno ostajajo bakterije in te so tiste, ki jih pa nočemo imeti. Ne? Zato je vsako zdravljenje, vsako diagnostiko skoraj v več kot 90% primerov spremlja CBCT, torej slikanje v trodimenzionalni tehniki, kjer bolj natančno vidimo, kakšen je ta proces, kako velik je, ki je točno na korenini se nahaja. Z tega lahko ocenjujemo na tudi te stranske kanalčke in potem... Torej, ne, doktor Marko Prekopec, torej mrtvi zobje niso nujno vedno za odstranitev.
Ne, sploh ne. Posebno ne? Takrat, kadar so ustrezno pozdravljeni. Uh-huh. Ne? Uh-huh. Zdaj, strokovnjaki ustne medicine se pridružujemo vodilnim z tega področja, uh-huh. da če je zob ustrezno pozdravljen, če lahko rentgenološko dokažemo, da na koncu korenine ni vnetja in je zob klinično miren, uh-huh. Je tak zob ne vpliva na naše splošno zdravstveno stanje nič uh-huh. škodljivo. Nič ne? Škodljivo. In lahko enakovredno ostaja v ustih. Uh-huh. Torej, pravzaprav ne, taka metoda zdravljenja mrtvih zob nam pravzaprav pomaga v dejansko v ustih ohraniti zob, ki bi moral biti izpuljen, ne? Ja, vedno se je potrebno vprašati, kaj se zgodi, ko gre zob ven, ne? Kaj bomo namesto tega zoba dali v usta, ne? Sej, mi se pač, tako kot je Marko rekel, ne? Če je to ustrezno, po enem letu se naredi CT ali lokalni rentgenski posnetek in se dokaže in se pokaže, da se je kost zarasla, potem je to še zmeraj naš najboljši usadek, ne? Usadki, tako kot se... Tudi veliko stanejo, ne? No, to je ena stvar, druga stvar pa tudi mogoče se v javnosti predstavljajo kot neka doživljenjska in ne vem kakšna rešitev, ne? V resnici pa vemo, da 20% ko bo delala ravno take težave, kot jih zobje, ne? Torej z vnetjem obzornih tkiv, ne bo zdaj granulomo, ker so packovine. Ne? Vprašanje je tudi, kaj se s tisto kovino dogaja. Vemo, da zdaj zelo biokompatibilni cirkonoksidni usadki prihajajo v modo, če tako rečem. Ne? In odločitev mora biti zmeraj res, res skrbno pretehtana. Torej, ekstrakcije kar tako, nimajo nobenega smisla. Treba je z nekimi diagnostičnimi metodami. Mi se tudi v takih primerah, kjer tudi sam ne veš dobro, kaj bi nas je tam le velik, se imamo ponedeljkove konzilije, se tam usedemo in pogledamo, kaj ti vidiš, kaj jaz vidim, kaj bi ti naredil torej, za to, da... Kaj je bolje, ne? Ker načeloma naj bi imel mrtev zob tudi slab vpliv na telo, ne? Ja, je tako? Kot smo vodoma povejali, izredno slab, če ni narejen tako, če kot treba. In, sanira, in doskrat pri ponovnih zdravljenih tudi ugotovimo, da kljub temu, da imamo vse te pripomočke in ne vem kaj, ne bomo mogli doseči popolnega zaceljenja, ker tle je samo en rezultat spremljiv in to je zacelitev. Tako. Nad zmanjšanje, nad tako, nad drugačne stvar se mora zaceliti. In če se pa že odločamo za ekstrakcijo, ne, potem pa že predhodno načrtovanje, kako bomo to nadomeščali. Tole ne kar tako bomo dali pa usadek ali pa kar tako bomo dali pa mostiče, ker lahko s tem še dodatne težave povzročamo. Torej, kot sta nam povedala zobozdravnika iz ustne medicine, lahko v današnjih časih sodobno tehnologijo mrtve zobe dokaj oziroma skoraj lahko rečem odlično pozdravimo in ohranimo v ustih. Zato, da začuti, aha, kako gre vsa energija v eno nogo, aha. kako gre vsa energija v drugo nogo, a drži, tako, kot bi mogla držati, ali mogoče kje kaj preveč na ven, preveč na not.